Oh, haleluja, dobrodošli v četrtek v Božji prisotnosti. Govorimo o tem ta teden, da je Bog z nami. Bog je s tabo spet, haleluja, in vedno bo. Ne glede na to, kaj čutiš, kaj ne čutiš, On je s tabo. Včasih se počutiš in veš, da je On s tabo in se počutiš, kot da hod zraven tebe, v tebi, da sta najboljša frenda. Ampak včasih pa misliš, da je na enem drugem planetu, čist pozabil na te. Ampak v bistvu realnost je pa ta, da je On vedno s tabo. On te nikoli ne bo zapustil. V bistvu ne samo takrat, ko ti gre dobro, tudi takrat, ko ti gre vse za nič, če On s tabo. Mogoče še bolj, zato ker ga še bolj takrat rabiš. Zato je Pavel rekel, hvalil se bom v svojih slabostih. Zakaj? Da se On izkaže močen. In to je glih kontra, kakor nas religija uči, ko mislimo, če smo ful močni, Bog z nami, kadar smo ful šibki, smo čist sami in nebogljeni. V bistvu sploh ni res. On je ful močen, kadar si ti šibek. In recimo stvari, v katerih se počutiš šibkega, se še bolj lahko zaneseš na njega. In v tistih stvarih bo še bolj videl, da v bistvu On deluje v tebi, še posebej zato, ker si šibek na onem področju. In Pavel, apostol, velik apostol je to rekel. Se pravi, On se ni zanašal na to, koliko je On velik, koliko je On mogočen, čez koliko bitk je že šel, kakšna faca On, kako ga je Bog odrešil in zdaj in njemu vse mogoče. In On je velik Božji človek. Kje pa? On rekel, jaz sem zadnji od vseh apostolov, jaz sem največji grešnik od vseh apostolov. In v bistvu, po moje, da si je odpustil, da je preganil cerkev, ampak po moje, da je gledal na to, lej, brez Boga ni šans, da delam to, kar delam. Bog dela ogromne stvari čez mene. Če samo za sekundo pomislim, da sem jaz taka faca, da se vse to dogaja, mu takoj padu in vse zgubil. In to je res, više, ko gre z Bogom, dal lahko padeš. Dlje v večjo globino lahko padeš. Zato moraš vedeti, ponos gre pred padcem. Zato ostan z Bogom. Ostane v njegovo prisotnosti. Zavedi se, da si nič brez njega. Da z njim pa lahko vse. Uživite danes v Božji prisotnosti. Zanašite se na njega.